Aduro. Če jo poenostavimo za brenkanje, za lahko brenkanje, brenkamo na don. Torej. Tam pri besedilu, ko je, pa z repom mahlja in s kremplji prasklja, zaigramo pa štirikrat na dol, torej. Potem na adur. Potem ostanemo na aduru. V počasni izvedbi celoten komad. Hvala, da ste si ogledali lekcijo. Upam, da vam je bila všeč.